Živjo, zakaj ste tu? Pred slabim letom se je zgodila jedrska katastrofa v Fukušimi. Zdaj je že en čas od tega. Razjasnila so se marsikatera dejstva. Zato je čas, da resno razmislimo o tem, kaj se je tam zgodilo in razmislimo o tem, kako lahko preprečimo, da se kaj takega ponovi. Slovenija ima jedrsko elektrarno v Krškem. Mnogi politiki pa razmišljajo o postavitvi še dodatne jedrske elektrarne, čemu odločno nasprotujemo. Menimo, da je potrebna široka družbena razprava o prihodnosti jedrske energije, kjer naj se dobro razmisli tudi o lekcijah iz Fukušime, na koncu pa tudi referendum, kjer bodo ljudje lahko imeli priliko, da se izrečejo in da bodo politiki imeli kredibilnost, da res odločajo v imenu ljudstva, ker vemo, da ljudje nasprotujejo jedrske energije. Se pravi, zbirate podpise za referendum? Ne, ne zbiram podpisov za referendum. Zdaj je to zgolj ozaveščevalna akcija ob enem letu po nesreči. Černobil je bil več kot 25 let nazaj, Fukušima pa še eno leto nazaj, pa smo nekako že pozabili. Mnogi že govorijo o gradnji dodatne elektrarne v Krškem. Prehitro je razmišljati na ta način, dokler nismo resno razmislili. 150 tisoč ljudi je moralo zapustiti svoje domove, na 10 tisoče se jih še danes ne more vrniti. Pas 20 km od nesreče je zaprt. Razen delavcev, ki raziskujejo dogajanje, nihče ne sme tja. To je huda človeška katastrofa poleg okoljske katastrofe in ne moremo se na vrat na nos odločati o postavitvi elektrarne v 5-6 milijard evrov vrednosti v Sloveniji, ne da bi resno razmislili o tem, ali je potrebna, ali imamo boljše možnosti in jih imamo jih. In vse skupaj nekako nakazuje, da si želijo ta objekt zgolj za zasledovanje nekih ozkih interesov, ker vemo, da ga gradijo zgolj za izvoz elektrike v tujino, za domače potrebe je ne rabimo. Inštitut Jožef Stefan je za vlado pripravil 5 scenarijev zagotovitve varne oskrbe z energijo do leta 2030. 3 scenarije predvidevajo, da ne rabimo dodatne jedrske elektrarne. In vsi scenariji, vseh 5 predvideva izvoz elektrike leta 2030. Zakaj torej graditi to nevarnost za še naslednjih pol stoletja? Hvala.